Lepo zdrav tudi v mojem imenu. Slovesna podelitev štipendij dijakom in študentom, ki so uspešno dokončali študij, bi se morala po razpisu vršiti na letošnjem občnem zboru. A kot ste slišali iz prejšnjih posegov, letos tega ni mogoče storiti. Upravni odbor Zadružne kraške banke Trst Gorica se je zato odločil, da razglasimo imena nagrajencev na nocojšnjem območnem srečanju. S to pobudo želi banka podčrtati uspešnost mladih članov banke ter tako nagraditi perspektivne predstavnike naše mladine za vloženi trud. Upamo, da bo zaslužena štipendija še dodatna spodbuda k nadaljnemu iskanju znanja, ki predstavlja danes predpogoj za uspešno poklicno pot. Letos bomo podelili kar 28 štipendij. Upravni odbor je namreč sprejel sklep, da nagradi vse študente, ki zadostujejo pogojem predvidenim v razpisu. Pa začnimo s štipendijami za višje srednje šole. Letos jih bodo prejeli Tomas Peric, znanstveni licej Simon Gregorčič, opcija uporabne znanosti, 100 stotink s pohvalo. Luka Palk, klasični licej Primož Trubar, 100 stotink. Tjaša Deluiza, znanstveni licej France Preširen, 100 stotink. Mateja Ferfolja, znanstveni licej Simon Gregorčič, opcija uporabne znanosti, 94 stotink. Gregor Devetak, klasični licej Primož Trubar, 93 stotink. Nadaljujemo z univerzitetnimi diplomami prve stopnje. Gabriel Žetko, Univerza v Trstu, Fakulteta ekonomije in korporativnega upravljanja, 110 s pohvalo. Tomaž Danev, Univerza v Trstu, Fakulteta ekonomije in korporativnega upravljanja, 110 s pohvalo. Erik Malalan, Univerza v Padovi, diploma iz slušnih tehnik, 109. Nina Pahor, Univerza v Ljubljani, Filozofska fakulteta, ocena 10. Deluiza Andraš, Univerza v Ljubljani, Fakulteta za matematiko in fiziko, ocena 10. Kralj Karin, Univerza na Primorskem, Pedagoška fakulteta, ocena 10. Fermo Rudi, Univerza na Primorskem, Fakulteta za menedžment, ocena 10. Ušaj Ivo, Univerza v Ljubljani, Fakulteta za gradbeništvo in geodezijo, ocena 10. Gruden Vesna, Univerza na Primorskem, Fakulteta za turistične študije turistike, ocena 9. Jazbec Katarina, Univerza v Ljubljani, Zdravstvena fakulteta, ocena 9. Sedaj pa so na vrsti še magistrske diplome. Domen Frandolič, Univerza Bocconi v Milanu, Accounting, Financial Management and Control, 110 s pohvalo. Sara Peric, Univerza v Trstu, Fakulteta za farmacijo, 110 s pohvalo. Veronika Terpin, Univerza Bocconi v Milanu, Fakulteta za management, 110 s pohvalo. Tanja Cibic, Tržaški glasbeni konservatorij Giuseppe Tartini, diploma v kitari, 110. Ivana Curri, Univerza Ca' Foscari v Benetkah, antropologija in etnologija, 110. Mateja Zavadlav, Univerza v Vidmu, gospodarski inženiring, 110. Lara Devetak, Univerza v Trstu, pravna fakulteta, 110. Nastja Slavec, Univerza v Ljubljani, filozofska fakulteta, ocena 10. Colja Anja, Univerza na Primorskem, pedagoška fakulteta, ocena 10. Peric Marko, Univerza v Ljubljani, medicinska fakulteta, ocena 9. Marega Karolina Virginia, Univerza v Trstu, diplomacija in mednarodno sodelovanje, ocena 107. Danev Niko, Politehniko v Torinu, gospodarski inženiring, ocena 107. Brešani Martina, Univerza v Firencah, fakulteta za vede o prehrani, ocena 105. Še enkrat iskrene čestitke vsem nagrajencem. Sedaj pa ste na vrsti vi, dragi člani. Besedo predajam predsedniku Adrijanu Kovačiču.